Živijo, dobrodošli na kanalu V naravo. Jaz sem Peter, danes se potepamo pa po Jezerskem. Dobro jutro in dober tek. Za izhodišče sem zbral Ravensko Kočno, za cilj pa Jezersko Kočno, pa Kokrško, potem pa se spustim proti Kokrškemu sedlu, ampak ne čisto do sedla, in napadem še Grintovc in potem proti Dolgem hrbtu do tega sedla, ki zdaj ne vem, kako se že imenuje, ampak v glavnem do sedla tam, pa potem nazaj dol na Češko kočo, mimo katere bom šel tudi na poti navzgor. Tako da je ena taka skoraj cela krožna tura, kjer bom osvojil tri najvišje, mislim, da so vsi trije najvišji vrhovi Kamniško-Savinjskih Alp ali pa skuta više od Kokrške Kočne. Da pa ne vem čisto točno. Bom pogledal še med potjo, tako da gremo v akcijo. Kakorkoli, tale klanc se še v kice gre. Letimo naprej. Pridemo na cesto. Tam pa po onih stopničkah naprej gor. Tukaj se takoj začne kar tak brutalen klanc, tako da bom raje malo višje še kaj povedal. Tule bom pa dihal. Pridem zdaj na tole planino, imam pa malo oddiha po cesti. Da lahko kaj povem. Tale Ravenska Kočna oziroma Zgornje Jezersko je poleg, po mojem, Kamniške Bistrice pa Logarske doline ena od treh res takih izhodišč za Kamniško-Savinjske Alpe, ki so zelo obiskane. Tudi tale, sploh tukaj Češka koča, je avtocesta gor. Ampak spet, če boste štartali sorazmerno zgodaj, tukaj ne bo prav veliko ljudi, ker Češka koča je bolj taka, rečemo, pohodniška. Tisti pa malo kasneje ponavadi štartajo pohodniki, se jim ne mudi toliko zgodaj. Te pa ko grejo po gore, se pa tukaj malo razpršijo. Ali Češka koča, ali pa tam koča na ledinah, pa pol pač valuna stran. Bo pa pol za dol, bo sigurno zelo veliko ljudi, ampak nimaš kaj, saj, kako sem že večkrat rekel, mene to niti ne moti. Zdaj sem pa na lepi planini, pa še razgled posnamem. Tole smo na razpotju. Tukaj dol se gre lahko tudi za Ravensko Kočno, se pravi za naše izhodišče, samo mimo spodnjih postaj Žičanec. Tako dol grede bom šel po mojem kar tukaj. Da še tle naredimo malo krožne, Prvo jutranje sonce. Kuka pa iza velike babe. Na YouTube kanalu V naravo in pa tudi spletni strani vnaravo.si imate kar nekaj tur z izhodiščem tle na Jezerskem, pa sploh tukaj v Ravenski Kočni. Tako da v opisu bo vsi te videi, pa še kakšen drug, še kakšna podobna ideja, kot je tale danes. Da si le pogledajte, pa po koncu videa seveda pogledajte še tiste videe. Ja, pa malo vas moram spet spodbuditi za kakšno majčko zakupiti. Dobil sem novo zalogo,
tako da so čist frišne, še tople. Pa tudi za kakšen prispevek za dron, ga bom zelo hvaležen za njega. Zdajle še finiširamo, da se tole nabav. Bom pa spet kaj drugega najdel, da te lahko drval. Ne, ampak brez heca, te prispevki mi zelo pomagajo pri ustvarjanju teh vsebin, ker je vse skup kar precejšen finančni zalogaj in jaz sem zelo hvaležen in mi ta podpora veliko pomeni. Tako da, hvala. Medtem pa tudi prva jeklenica. Je pa pot tlele gor zelo lepo urejena. Poglede proti koči na ledinah bomo popoldne gledali, kaj bojo lepši. Tukaj gor gre pa vzporedno tudi ferata na Češko kočo. In če imate radi ferate, tale je ena lepših pri nas, kar se tiče in športnih in teh ferat, ki so del nekih poti. Splačiti pogled, je pa kar zahtevna. Dobrodošli na Češki koči. Da se ne bom kaj dosti stavljal, ampak pičem kar takoj gor. Če pa tlele pri Češki koči je zelo prijetno malo posedati. Če bo le vreme, si bom to za na poti nadol prvoščil. Ja, imajo pa tukaj na Češki koči tudi vodo, se pravi pač izvir in si lahko vodo dotočite in ni treba že od dol do sem vse vode nositi. Jaz imam danes spet lubeničin sok, tako da nisem nič tankal, ker nisem tudi še nič pil. Tukaj me bo pa sonček lepo ogrel. Čisto mogoče, da boste vedeli, za gor grede, gremo okele proti Kočnam, pa okoli, tukaj gor je Grintovc in pol na tole sedlo, tole je pol Dolgi hrbet, no, in v glavnem tukaj dol pol pridem. Razcep, kele gor na Vratca, lušten razglednik, lahko to taka družinska tura, sicer gor proti vrhu je vseeno malo bolj zahteven, ampak ne pretirano, imam tudi video v opisu. Jaz pa tlele gor, potem nekem prodnem temeljišču, no, ki so meni, to je meni verjetno najbolj zoprn zahod, da se vzpenjati se, no. Ampak glih s tem sem razmišljal zdaj, glih s tem, ko se prepričaš za take stvari, ko malo potrpiš, se malo sam sabo pokregaš, jaz temu rečem, pol tudi voljo dobiš, ne samo za hojo v hribe, ampak tudi za ostale stvari, ki jih moraš, rečemo, spremeniti v življenju ali pa, ker vsaka sprememba, ne, je izhod iz cone udobja, ne, in je malo bolečine. Zdaj, koliko velika je ta sprememba, je pol tudi posledično, koliko velika je bolečina, ne. In zdaj, če imaš ti velik zakaj, pa boš to naredil, če ga pa nimaš, ali pa če kakorkoli, no, volja je vedno super imeti in da malo vztrajaš, no. Tako da, to je vse, je to trening tudi za življenje. Če vidite, da boste na tesno z vodo, tukaj malo naprej se potoček sliši. No, se kar lepo napredujem. Tale stena bo podol, levo se gre pol na Skuto, Dolgi hrbet, desno gor vmes prišel iz Grintovca, kot sem že rekel. Jaz grem pa v tole steno gor. Sem bil pa na Kočni do zdaj samo enkrat, pa še to samo na Jezerski.
Pa kakor se spomnim, to je bila ene 6 let nazaj po mojem, je bila taka zelo, rečemo temu, gonila skala, vse drobi se, in kar taka divja pot, no. Pa naprej dol na Kokrško kočno, pa dol proti Kokrškemu sedlu. Te poti pa še ne poznam, pa spet gor na Grintavc, tisti pa spet poznam, pa ta spust do sedla gor spet ne poznam, pa sem spet poznam. Evo, na poti gor sem pa ujel Arona pa Tomaža, njegovega očeta in greste isto na Kočne, oziroma na Kočno. Pa Aron spremlja moj kanal, oziroma naš kanal. Ja. Kako si, mislim, redno hodiš v hribe? Ja, tako poleti bolj, no, kakšne 2-krat, 3-krat na leto recimo. Okay. Je tazga, ja. Ja. Se zdaj prihajaš v lete, ko boš večkrat začel hoditi. Ja, sigurno, ja. Saj pri meni je bilo tako. Ja. Tako da super, srečno pa hvala vam. Hvala enako, no. Da ne bo prehiter konc luštenga, imamo pa še malo melišča. Zdaj pa počas čas za gorniške nastavitve, kar pomeni palce v nahrbtnik, pa čelado na glavo. Tole je ena takih tipičnih poti, ki je precej tudi šudrasta in gre pot cikcak gor, se pravi, da imaš potencialno ljudi pod sabo. In tukaj treba biti še posebej previden, da ne prožiš kamenja, ne. Seveda, če pa ga slučajno, se pa je obvezno takoj zadrt, pazi kamen. Evo, še dva fanta sem ujel. Domna pa Aleša. Domen tudi prav, da spremlja kanal. Ja, redno. Redno, superca je. Tudi redno v hribih? Ja, zelo pogosto, ja. Superca. Dolno jezersko, Kočno. Tako da smo se glih prav srečali. Ja, itek, glej. 2 let sem imel načrtoval, oziroma sem imel plan, evo, pa smo se danes srečali, že tako mora biti. Greste prvič gor, ali ste že bila? Ja, prvič, ja. Super. Jaz tudi že toliko cajta nisem bil, da sem pozabil. Ja, nič, gremo naprej, ne? Se vidimo na vrhu. Srečno. Evo ga, pa smo prišli tudi do prvih klinov in je klinic. Kakor se pa spomnim, pa je klinic ni prav veliko, no. Ampak sem glih zdajle rekel, da se od cele poti bolj malo spomnim. Očitno sem se malo motil. Je klinice, tole je mislim že 3. odsek je klinice. Markacija. Velikanka. Tole pa še prvi pogled na Zgornje Jezersko. Pa tole greben Košute. Pogled na Grintavc. Tukaj treba pa malo dol iti. Zdaj se lepo vidi Koča na ledinah, pa Skuto, še enkrat Grintavc. Jeklenice pa ful tale. Tole mora biti že en 10. odsek, tako da. Včasih se res sprašujem, kako imam take spomine v določeni poti. Tudi skala niti ni toliko slaba, čisto v redu, ne. Sam siguren sem se v teh, ne vem, recimo 6 letih, sem se jaz toliko spremenil, da enostavno drugače dojemam potino. In, super pot je. Ne se bati, ni tole še vrh. Prvi pogled tudi proti ulicam. Tukaj dol so najvišji vrhovi Karavank, Vrtača, Stol, greben Košute smo rekli, ne. Pa tukaj na Jezerskem, tukaj pa je naprej Avstrija, ampak tukaj na Jezerskem
se drugače stikajo vrhovi Karavank pa vrhovi Kamniško-Savinjskih Alp. Ker Karavanke so mejni greben, je pa tudi tukaj nekaj vrhov. V Kamniško-Savinjskih Alpah je mejnih, tako da zelo čistka prijeta obe gorovji. Še kaj gor, pa okoli in na drugo stran. Tukaj smo drugače na razpotju, glih ko pridemo na grebeno. Pot za Grintovec, ampak je že kar zaradi podorov ali podora, ne vem točno, že kar nekaj časa zaprta. Zato sem se jaz tudi odločil za krožno pot, da grem dol proti Kokrškemu sedlu, ne pa pol gor. Tukaj bi bilo precej bolj enostaven. Dolgi hrbet pa skuta, tole se je Grintovec, Kalški greben, pa smučišče Krvavec. Tole pa moj prvi cilj danes, Jezerska Kočna. Zdaj bomo prišli pa do najbolj ikoničnega dela te poti. Tega dela se pa zelo dobro spomnim. Zdaj bomo prišli do prehoda, enega trebuha, pod katerim se treba splazati. Evo, tole je to. Marsikdo bi mogel tle tudi nahrbtnik dol dati. Ampak se gre. Zdaj, ko sem šel drugič čez, je bilo lažje. Tudi tale del se mi je zdel, ko sem bil prvič le, se mi je zdel tako ful izpostavljen. Pa mi je bilo prav čudno, kako da ni jeklenice. No, danes se mi ne zdi to grozno. Tole je vrh. Je pa to vrh, po mojem, ko sem bil zdaj, da najmanj prostora gor. Glih en ali pa dva gor sedita, to je pa to. Tole pa nisem jaz nalepil. No, dobrodošli na Jezerski Kočni. Pa tole že druga gora v 3 turah, ko sem Marijo srečal. Gremo pogledat. Grintovec, skuta, zadnje je Ojstrica, Planjava. Pol so tole so levo od skute Sorinke. Pol je zadnje tole Mrzla gora, še zadnje je Raduha. Ja se je. Tole je pol prva Olšava, čisto zadnje je Peca. Tale bo mojem da Krofička. Možno mislim, da je Krofička, ja. Tole je pol Mrzla gora. Kaj so lepe razglede. Pa imamo Storžič, zadnje Julijske Alpe se malo slabše vidijo. Tole je Kokrška Kočna, spodaj je Gorenjska ravnina, pa Kranj. Tole je pol zadnji, tukaj je Snežnik, po dolgem času ga spet vidim. Pa Krvavec, smo že rekli, Kalški greben, tukaj spodaj je Kalška gora in jaz pol tudi sem dol se spuščam.
Evo ga, tole je še selfie z vrha. Pičimo na Kokrško kočno. Pa počas dol, pa spet gor, pa dol, pa gor. Pičimo. Zdaj sem ene pol urce sam na vrh sedel in sem razmišljal, kako je, da sem res toliko drugače dojel tole pot. In po mojem, da sem jaz tukaj gor šel tist let, ko sem jamarski izpit, oziroma izpit za jamare delal. In takrat sem videl enega fanta, ki je iz stene dol padel. In tist let sem imel malo težav z višino. In pač tako neprijetno mi je bilo. Ne? In pol verjetno tudi, mislim sigurno, pol tudi tako lepo čisto drugače dojameš. No? Tako da mislim, da je bilo to to. No? Tudi ta lepot med obema kočnoma je kar pestra. Še malo pogleda nazaj. Dobrodošli še na Kokrški kočni. Tudi tle je bil že v naravo gor. No, razgled je precej podoben, samo tole nazaj malo drugače. Prav zanimivo. Prej, ko sem bil tam, je bilo tukaj polno ljudi, zdaj sem pa tle sam, pa je tam polno ljudi. Na Grintovcu gor je pa prav mravliše. Peš, tudi skoraj kar na Triglav, kolona gore. Na tle dol se vidi kočo na Kokrškem sedlu. Ja, tukaj sem proti Gorenjski ravnini je malo drugačen pogled. Tukaj je letališče Brnik. Ampak kakšen lep pogled, ne? Stojim na 4. najvišjem vrhu Kamniško-Savinjskih Alp in občudujem najvišje 3. Če se pa ne motim, so pa to edini 4 vrhovi v Kamniško-Savinjskih Alpah, ki so višji kot 2500 metrov. Pa mislim, da je že Planjava, ki je malo po 2500. Ja, nič, še drug selfie z vrha. Gremo dol. Te poti, kot sem rekel, dol še nisem prehodil, tako da niti ne vem, kaj pričakovati. In zaenkrat bom imel kar kapce gor, palce imel pospravljene, pa bom pa videl, če je treba kaj spreminjati nastavitve. Še en pogled proti ulicam, mi pa v tole smer. No, evo, jaz sem brez palc. Male klenice, zdaj pa spet malo šudra. Kar divja ta lepo dol. Tako da je smiselno imeti tle čelado gor. Tle poti po mojem se ne da slediti, če bi samo pot gledal. Tako da je treba kar markacijam slediti, ki so pa na mestih že precej zbledele. Zdaj sem pa počasi ven iskal. Ja, nič, čas je spet za pohodniške nastavitve. Sem pa gor pozabil piško na teli Kokrški kočni pogled. Kakšen teden nazaj sem gledal od Andraža Egarta video. Tudi eden od fantov, ki ima YouTube kanal, če ne poznate, sicer ima v angleščini, ampak ima bolj take alpinistične podvige, samostojne vedno. In je šel tudi tle na kočne, ampak tukaj iz Suhadolne, oziroma se niti ne vem, kje je štartal. V glavnem iz te strani nekje, no, ali pa v glavnem je šel gor pa brez potjo, no. In sicer v megli in se ni kaj dosti videl, ki je v bistvu hotno. Tako da bom mogel spet po zemljevidu. Samo en. Ne, še nekaj.
Tamle se pa že bivak vidi in po mojem se bom kar mimo njega sprehodil. Nisem še bil tam. Da vidimo. Treba malo luč prižgati. Se nekaj vidi. Tole je za 4, ampak ne smejo biti večji kot 190 cm. Drugače bo zelo polomljeni. Razgled je pa kar dober, ne? Teli travniki dol so krasni. Še pogled nazaj gor, na Kočne. Pogled v Suhadolnik. Gremo še gor pogled proti Kočnam. Kar kul bivak. Zdaj se moram pa malo nazaj pospet, pa na markirano pot in proti Grintovcu. Jaz pa tlele dol. Kakšno nasprotje. Pogled dol čist zelen. Pogled gor čist sivo. Smer prihoda. Sem prišel na razpotje. Takoj, ko sem na travnik prišel, desno se gre proti Kokri, ampak ta pot, kakor vem, je zaprta in jo obnavljajo. Tukaj pa proti Kokrškemu sedlu oziroma Zoisovi koči. Tukaj se tudi moj spust zaključi in začnem z vzponom proti Grintovcu. Mislim, da je ne 700-800 višincev. Se pravi, po uradnih časovnicah je to cirka 2 uri. Za nekaj cajta se poslavljamo tega pogleda. Idemo pa malo na poti, ki gre na Grintovce. Posledica česa mislite, da je tole? Po mojem, da ob ornem dežju tle dol slab pada. Je pa tukaj zdaj prav prijetno prečenje. Ampak hudiče, ko vem, da bo treba malo levo zaviti v klanec. Še za par 100 višincev. Z ovinkom pa polno ljudi. Tukaj sem pa na razpotju zdaj. V Dolcih smo bili zdajle. Sem pa vesel, ko preberem, da je 2015 metrov. Sem mislil, da sem 200 metrov nižje. Tle je pa res avtocesta. Da sem ziher 30 ljudi srečal v 10 minutah. Na Grintovcu sem bil do zdaj 3-krat. 2-krat pozimi, 1-krat polet. Pa še tista poletna je bila v precej hladnem, takem neprijaznem vremenu. Tako da nisem vajen Grintovca v taki gneči. Ko pogledam na Kočne, vidim še, koliko visok imam. Sem se pa dal zdaj kar na avtopilota in sem pičin gor. Pogled na Kočo, na Kokrškem sedlu. Tukaj spot je pa bivak pod Grintovcem. Dobrodošli na Grintovcu. Malo počakamo, pa razgled naredimo. Evo ga, zdaj smo se, malo sem se najedel, malo tlele pogovoril. Pogled na Kočne, tukaj gor smo bili.
tukaj gor se vidi, kje sem gor prišel, potem, kje prste, po tem Belišču sem šel pol dol. To. Pol imamo tukaj, drugače pa če ne veste, kjer gore so, imate tlele vse. Tam imamo proti Krvavcu, pa Kalški greben. Tukaj imamo veliko planino, spodaj Kamniška Bistrica. Pol je tukaj tale, mislim, da je Kon. Pol imamo Lučki dedec, oziroma ne, malo naprej še Lučki dedec. Tam je, zadaj so, čisto zadaj je Menina planina. Tukaj je pa, no, kva so že, pozabil. V glavnem pa imamo pa Planjavo, pa zadaj je, no, kva mi je všlo zdaj. No, kakorkoli, Skuta je tole. Zdaj pa grem tukaj dol po grebenu, do semle, do Mlinarskega sedla, pa čez. Pa še pogled dol na Jezersko. Evo ga, še zadnji surf iz vrha. Vidite, da bom mogel spet čelado popravljati. Moram mi drugo gurtno kupiti. Moje šivanje je v redu, ampak gurtno je že toliko zmatrano. Nič, gremo zdaj proti Mlinarskemu sedlu, pa zelo se že veselim lubenice v avtu, pa Planšarskega jezera. So bile pa zdaj tle gore ene take zoprne mušice, grizle, kaj ne vem kaj. Prvič sem jih videl, nisem jih še videl sploh pri nas v hribih in prav zoprno je, sem cel popikan. Tukaj sem zdaj na razpotju, desno dol gre pot proti Kočnam, ampak kot sem že rekel, je zaprta. Jaz pa tlele nadaljujem proti Mlinarskemu sedlu. Malo pogleda nazaj. Kar luštno grebenčkanje je tlele. Je parkrat precej zračno.
pogled proti bivaku. Pa najvišjemu vrhu danes. Vsak cajt bom na razpotju na Mlinarskem sedlu, kjer lahko priješ iz bivaka oziroma prej še iz Kokrškega sedla, ali pa prideš tudi po nemarkirani iz Kamniške Bistrice oziroma tam iz konca gor. Lahko pa priješ tudi po Dolgem hrbtu. Pa mislim, da še ena pripela spodaj, da gre pa direkt iz Skute, da ti ni treba čez Dolgi hrbet. Koliko se je potrudil lepo napisati. No, tukaj dol je moja, tako kot sem rekel, tlele gor za Dolgi hrbet pa Skuto. No, bo. Ja. Tukaj dol pa za bivak pod Grintovcem. Sem pa zdaj par tujcev srečal, so imeli samo varovalne komplete gor pa pasove, po mojem čist brez veze, no. Ker je sicer nekaj jeklenic, ampak na jeklenici se lahko tudi z rokami držiš, če pa tam, kjer pa ni jeklenic, je pa tudi toliko zahtevno, da v bistvu tam teži, ker se treba za skale pa plezati, kot pa kjer so jeklenice, tako da po mojem ti je samo na pot odtis SVK. Ful se lepo tlele potvic, spoh dol po Melišču, pa tamle na Vratca, tukaj spod je koča, tale stena je pa tudi kar strma. So pa čisto sveže markacije. Tako da se ni težko znajdeti tukaj. Tukaj tudi jeklenic je nekaj. Tale del tle je kar precej zračen. Koliko je pa neverjetno pasla tale osvežitev. Tale je pa še večja markacija, kot ona za gor. Sicer so nas na izpitu za markaciste učili, da naj ne bi večjih markacij kot 12 cm delali, ampak takole na takih stenah ali pa na kakšnih podih, kaninskih podih ali pa kje, da se res vdaleč vidi, se meni to zdi zelo smiselno. To je to skal za danes. Zdaj pa pičim kar direkt do Češke koče. Moj krog je uradno zaključen. Samo še do avta treba priti. Temu se reče pa zaslužena pavza.
Kar luksus tole. Kakšno urico sem tlele posedel, malo se hidriral, malo najedel, zdaj pa čas za v dolino. Danes sem prav veliko ljudi srečal, ki spremljajo kanala, ne, da mi je prav všečno. Sem prav zdaj razmišljal, kako piše, ka prejšnje ture nisem praktično nobenega, ne. Sem pogledal, da vse prejšnje ture nisem praktično nobenega sploh srečal, ne. Tako da danes pa je bilo nekaj ljudi in ja, in to je to posledica. Tako da zdajle sem še tukajle na češki koči še dva Hrvata iz Zagreba, pa Sebata iz Krškega. Tako da lepo, ne. Zjutraj sem vam tale razgled proti koči na ledinah obljubil. Smo že na razpotju in tako kot obljubljeno, gremo zdaj po drugi poti dol. Tukaj je bil včasih tak lep gozd, ampak neurja in ujme so naredile svoje. Imamo pa razglede zdaj. Dolgo že nisem pozdravil gledalcev na TV Exodus, tako da vsi zelo lepo pozdravljeni, še posebej pa babi Minka, ki je sigurno najbolj zvesta gledalka od vseh. Po mojem, da tudi še enega dela ni spustila. Prav čisto drugo vzdušje, ko prideš takole v gozd, pa so drevesa okoli tebe. Tukajle sta obe vlečenci, ena na češko kočo, druga na ledinah. Jaz sem pa tle še 5-10 minut do avta. Zaključek bo počakal na jezero. Zdajle pa lahko omenim, marsikdo sprašuje, no, kako jaz s toliko malo tekočine naredim take ture, no. Veliko posledica tega, da malo pijem, oziroma to, da malo pijem, oziroma da sem dobro hidriran, je, da jem veliko sadja, se pravi hidrirane hrane. Velika razlika je, če ti zjutraj ješ, ne vem, neka jajca pa kruh, ker ne samo, da te dehidrira, te še zakisa. To je pač dvojno dehidriranje, ne. In pol moraš ful vode na to spiti, da si vsaj približno hidriran, ne. Medtem ko jaz zjutraj sadje jem in me to hidrira, še pred tem zjutraj spijem limonado, je to. In pol pač telo je bolj hidrirano, ne. In tudi jaz ostale obroke čez dan več sadje jem in take stvari, ne. Tako da to pač, če hočete, lahko sprobate, dajte si, kaj sem, en mesec pa imejte za zajtrk pa za večerjo sadje, pač lahko si smuti namiksate, kakor šteje sadje pojesti. Toliko, da ste siti. Nobenih omejitev, poješ, ne piti teh raznih sladkih pijač, piva in podobnih stvari, pa boste pa videli, kakšna je sprememba, no. Pa ostale obroke tudi ni treba glih v McDonald's hoditi ali pa na kebab, ne. Pa ne pol zjutraj 3 borovnice pojesti, pa pol jabolka pa reči, jaz sem ful lačen. Najej se, ne, tako kot nisi od enega jajčka ali pa od enega kosa kruha sit, ne, pač poješ, poješ pa 5 jabolčkov ali pa ne vem, 7 banan ali pa ne vem, 1 kilo borovnic. Zakaj pa ne, pač, če ste kot sit, pač to poješ, ne.
Tole ni glih Bohinjsko jezero, ne? Ampak za osvežiti je pa super. Drugače pa tura, še ena vrhunska tura. Tako kot sem že na začetku rekel, 2 leti že planiram tele kočne, pa se kar ni šlo. Gor, vzpon pa to res super pot, lepo označena, seveda zelo zahtevna, vreme super, razgledi super, pol tudi pot dol proti bivaku, pa kaj proti Kokrškemu sedlu, vrhunsko, pol vzpon, ne toliko vrhunsko, se je kar precej vlekel, ampak pač nimaš kaj. Tale Grintovce, kakršen je. Me pa presenetilo, res koliko ljudi je tam. Ampak je bila danes je nedelja in vrhunec sezone, tako da je bilo tudi ogromno Hrvatov. Tako da tudi nekaj Bosancev, oziroma z enim Bosancem sem se na vrh pogovarjal. In to je to, ja. Spust pa pol spet res tak lušten, zelo pester, nekaj zajl, nekaj klinov, nekaj izpostavljenih delov, tako da tak ni dolgočasen spust bil, no. Da meni tura vrhunska, ena lepših, ki sem jo naredil v Kamniških Alpah. To, drugače pa ja, naporna, kar moram prav pogledati, koliko višincev je, tale ne vem na pamet, ampak po mojem, da jih je čez, mislim, kar konkretno čez 2000. Tudi podatki, vse podatke, če jih rabite, poglejte vedno v opisno, ker mi dostikrat pišete, ja, kaj pa to, še ko v opisu piše, ne. Tako da to, hvala vsem, ki boste kakšno majčko kupili, kakšno donacijo dali, z vsemi temi stvarmi pač podpirate kanal, tako kot sem že rekel, in mi to res veliko pomeni. Hvala, upam, da ste uživali, meni je bilo super in se kmalu vidimo, ne. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, koga objemite, seveda uživajte. Čau!